Čas. Ustavil se je. Ko se znajdeš v temi, čas ne obstaja več. In ko se rešiš te teme, čas mine kot bi tranil. Brez prestanka. Brez milosti. Nisem videl izhoda iz situacije in krivda me je živega razžerala. Ampak kaj naj bi naredil v tem primeru, ko si stisnjen v kot? Vsak dan vidim, kako je življenje krhko. Danes si, jutri te ni. Človek se iz krutih trenutkov nauči ceniti, kar ima. Pred 3 leti sem poskušal narediti samomor. Sem medicinska sestra in delam v Univerzitetnem kliničnem centru Ljubljana. Med opravljanjem dela sem izgubil nogo. Imel sem punco. Živela sva v enosobnem stanovanju in ona je hodila na faks. Jaz sem pa probaval dobiti denar na vsakakšen način, sem lahko. Ena izmed teh stvari je bila tudi preprodaja kokaina. Punci ni bilo všeč, da sem se bavil s tem in so se velikokrat skregala zaradi tega. Ampak nisem hotel pustiti tako dobrega biznisa, ker je prinašal zelo velik zaslužek. Kaj je pa to? Pusto. Po kakšnem letu sem se končno spametoval in nehal s tem. Ampak ena stranka mi je celo zagrozila, da če ji ne prodam robe, da bo poklicala policijo. Jo, kje imaš? Nima več, prodam več. Kva? Prodam več. Daj stari, jaz to rabim. Takrat se mi je cel svet zamrznil. S punco sva se potem skoraj razšla. Osebe, katerim sem prodajal, so bile nevarne in sposobne marsičesa. Vsak dan se je bala in zase in zame. Ampak najhuje mi je bilo to, da nekatere dneve se je bala celo mene. Potem sva se nekako zmenila, da pozabiva vse, kar je bilo prej in začneva življenje na novo. Našel sem si službo v mehanični delavnici in zdelo se je, kot da življenje gre spet ponovno na tako, kot je bilo prej. Vse najboljše. Jo, se spomnila. Ja. Hvala. Kako se počutiš, povej kaj? Fakt, že dolgo nisem na torta, thanks.
Pa, hudo človek boži. Nice, ko greva k Lamogar. Ajde. Hudo. Da smo je to najbolj presladko Me bo drugače. pobralo. Veš, ni to bed, gotovo je že No. dobro. Dokler ni prišlo do nečesa, kar še dan danes mislim, da je bila karma za vse stvari, ki sem jih naredil prej. Zagrabila me je panika. Nisem vedel, kaj narediti. Hej! Nika! Nika! Healer might come today. The healer might come and take. Zdravniki so rekli, da je umrla zaradi anevrizme, da je počla žila v možganih in je izkrvavela. Prejšnji dan je bila še popolnoma zdrava in pridem domov in sem jo našel mrtvo. A ni to preveč kruto? It might come and take it all away. Po njeni smrti je šlo samo še vse navzdol. Počutil sem se osamljenega. Cele dneve sem preživljal doma in se krivil za vse, kar se je prej zgodilo. Doma sem ostajal sam s svojimi mislimi. Enkrat sem celo nehal hoditi v službo. In dolgovi so se samo začeli nabirati. Dokler mi ni nekega dneva enostavno počilo in sem se hotel ubiti. V stanovanju sem našel štrik. Ga navezal na luster in zanko brez razmišljanja odpeljal na svoj vrat. Mark. Ne. Mark. Mark. Presežem, da sem za trenutek slišal njen glas. Verjel sem, da je to nek znak. Naj začnemo od začetka. Res smrt ni kar tako, no. Še zmeraj se mogoče ljudje res premalo temu posvečamo. I wanna shout out to the world so they know my sweet baby loves me so. She got me going, yeah, she turns me on. And she loves me, yeah, she loves me, and it blows my mind.
my lover. She loves me, yes she loves me, and it blows my mind. Yeah, it blows my mind. Delam kot medicinska sestra v troizmenskem turnusu. Delam dopoldne, popoldne in ponoči. Tudi cele dni sem včasih od doma. Začela sem svojo pot na kirurgiji in spomnim se dneva, ko sem že nekaj časa bila v službi. Bilo je eno popoldne. Kliče zdravnik, da bomo imeli sprejem. Pride sprejem, bil je zelo, zelo res mlad fant. Je fanček prišel? Ne, ni. Pač bolel ga je trebuh, imel je bolečine, prišel na urgenco in nato na oddelek. Ga sprejmemo. Pa bil je sum na slepo črevo, v bistvu na slepič. A si lahko prosim majčko daste na prsa? Hvala. Bomo malo pretipala, ne? Majčke. A tole boli? Ja. Kaj pa je? Že lahko kaj povesti? Ne vemo še, gospa, bomo dali na ultrazvok, pa bova pol videla, kako in kaj, ne? Lahko vstanete, prosim. Vleči se. Pridi. Nasedanje. Takrat ga zdravnik mu naroči v bistvu dodatno preiskavo, ultrazvok trebuha. Dober dan. V bistvu sem nov tukaj, pa me samo zanima, nisem še najbolj usklajen s hodniki. Študent. Ja, tretji letnik. Rentgen. Dej stari, samo enkrat se že.
potem desno. Super, najlepša hvala. Srečno, Najlepša hvala. srečno. Lep dan. Ja, dobra novica je, da ni slepič. Vendar bi vas vseeno obdržal na opazovanju, ker ne vemo še točno, kaj bi lahko povzročalo bolečino. Prav? Prav. Hvala. Naslednji dan, bil je torek, zopet sem bila v službi popoldan. Kot spravim vsak dan, sledila je predaja službe, grem pogledat paciente po sobah, pridem do sobe, kjer je ležal ta naš mlad pacient, ga povprašam, če ga kaj boli, bil razočaran. Želel je domov, pač nekako mu prejšnji dan tudi niso ugotovili neke točne diagnoze. Dober dan, kako ste? Je danes kaj boljš? Mislil sem, da bom šel danes domov, ampak zgleda, da ne. Kmalu boste šli, verjetno že danes enkrat proti večeru. Mladi ste. Prepričana sem, da ste zdravi kot riba. Ja, tudi jaz upam. V četrtek pridem zjutraj v službo, grem do zdravnika, se pogovarjamo, na kar sem izvedela, da ima fant že hudo razširjen karcinom. Ja, danes zjutraj smo za gospoda Lukata dobili rezultate. Ni dober. Rak trebušne slinavke. 4. stadij. Kaj? Žal. Ne morem verjeti. Tako zelo napredovan, da tudi sama kemoterapija ali pa nekšno obsevanje pač ne pridete v upoštev. Seveda zdravniki se mi zdi, da so kar dovolj kolegialni in so se tudi pogovarjali glede njega, saj je res bil zelo mlad. Zato so klicali tudi njegovo mamo. Pač prišla je tisto popoldne sama. Kar vse. Dober dan, gospa. Sedite se prav. Kako nismo že prej vedeli za to? Žal so še slike pokazale in Nobenih znakov ni bilo nikoli. verjamem, Ne bom. se bo vse pomenilo. Samo pomirite se. Kako je to mogoče? Se bo vse pomenilo. Se bo vse pomenilo. Prosim, pomagajte mu. Po naših najboljših močeh. Sem razmišljala, da to bi bila dejansko lahko tudi jaz. Se takrat zavedaš, da v bistvu imaš res v življenju vse, ne? Pač res ne znam oceniti nečesa. Veš, mama nikoli ne bi smela tega reči svojemu sinu. Ampak moram ti povedati. Rekli so, da imaš rak na trebušni slinavki. Jaz ne verjamem. Lotki so se. Upam. To so bili začetki neke moje zdravstvene poti, jaz si niti nisem znala predstavljati, kaj pomeni, da je nekaj napredovano, a je dejansko zdaj tle nekaj, ki mu lahko pomagamo ali mu niti ne moremo. Kaj pa delate, gospod? Samo pretegnil sem. In kdo vam je to dovolil? Zdravnik? Ulezite se, prosim. Lahko pustite? Zakaj ste pa vi danes? Zakaj pa ni Špele? Špela ima danes prosto, ampak to ni vaša stvar. Veste kaj? Moja babi mi je vedno govorila, da je naš čas omejen, zato naj ga ne živimo po pravilih, da nam nekdo drug ukazuje. Jaz sem verjetno le še nekaj dni pred sabo. Zato bom delal to, kar bom jaz hotel in me ne bojo drugi ukazovali. In resnično vam svetujem, da ste bolj prijaznejši do drugih pacientov. Lahko ste že jutri na njihovem mestu, če verjamete v karmo in krutost življenja.
Adijo, gospod. Hej, Luka. O, zdravo. Zdravljen, Luka. To je za tebe. O, hvala. Ful so lepe. Kako si, Luka? Ej, pa bolj tako, no, švoh. Ampak upam, da bo počas. Počasi bo. Pa vidva. Dobro smo. Dobro. Tudi. Lej, kako ribo smo lovila. Ribe sta šla lovit. O, kako velika riba. Jaz sem največja kot ta. Dobro. Hold on, honey. Someday's gonna be one day soon. They promised hope, but I've heard all that before. And all the blood I poured won't be your free ride back to shore. I've been thinking, did we all want a taste of fame? Hej, sonček. Zdravo. Opa. Kako si? V redu, pa ti. Bo. Počas. Malega smo ti prinesla. Kaj pa je tu? Oh my god, angelček. Ja, vsake kot meni raste. Luškari, pa taj tudi luškari. In v katerem mestu si? V 7. Že počasi. Še vedno ne morem verjeti, da v meni raste novo življenje. Ja, konec je prostih dni, ko smo skupaj igrali igre. Ja, to so bili časi. Paradižnika vozi avto, kečap. Drugi, letita 2 balona po puščavi. Pa prvi pravi, pazi kaktus. Drugi pa, ki ga vidiš. Spustila. Čez 5 minut je konec obiska in nekako sem se uspela prihotapiti čez recepcijo ter zraven sem ti prinesla tolele. Tada, danes sem jih pekla. Ampak se vam dosti svoje hrane. Mislim, da se pa tulele ne more primerjati s piškoti. Ful ti hvala. Tell me what you're thinking about me when I'm V gone. redu sem. Ja, kaj pa bolečina? V redu je. Znosno. You're so beautiful, it's so personal. And while you play these games, I question my faith first of all. You'll never know what I really feel when I
all alone on the road. I'm losing my mind. So darling, just call. Tell me everything's alright. I don't wanna fall. I can't lose it all. Take a part of me that doesn't show. Hide it in the dark until it's gone, gone, gone. You're so beautiful, you'll never know how I can make you feel when you have got someone to hold. It's so personal, wish I was near you now. Make me feel like I'm supposed to go. Tell me what you're thinking about me when I'm gone. Grem počasi, preden me naženejo. Se vidva. Hej, hvala ti za vse. Make me feel like I'm supposed to go. Tell me what you're thinking about me when I'm gone. Zdaj pač jokat ne smeš. V bistvu delaš se v bistvu najbolj profesionalno. Res probaš biti tisti profesionalen in korekten delavec, ampak včasih res tudi to ne gre. A je mama kaj klicala? A bo kmalu prišla? Pa je na cesti ful gužva, pa naj bi prišla čez 10 minut. Ok, hvala. Mladi fant, a si pripričan, da si za to dovolj star? Joj, babi, pa sem že 19 let. A že, kmalu boš lahko imel svoje otroke. In takrat, ko bom lahko pekla svojim pravnučkom, bom najsrečnejša ženska na svetu. Babi, ti to vse čist prehitro razmišljaš. Mogoče imaš prav, mlad si še. Pred tabo je res celo življenje. Vzami si kolač. Preden pride tvoja mama, boš umrl od lakote. Ste že bili pri Lukatu? Ne. Iz dneva v dan je hujše. Težko je iti tam not. Vem, da vam je težko. Tudi nam je, ker smo tako brezmočni. Pa se res ne da več čisto nič narediti. Kakšna operacija, pa tudi če je tvegana, vredno je poskusiti.
Žal mi je. Mama mi je tudi umrla. Tako nenadno pred 4 meseci. Kapjo je. Z Luko sta bila zelo povezana. To, da je ona gor, me vsaj malo pomirja. Veste, vam polagam na srce. Cenite stvari, dokler jih imate. Luko sem videla samo 3-krat na teden, ker sem toliko delala. Po cele dneve. Mi nismo bilo doma. Vse bi dala, da bi z njima preživela več časa. Samo en dan bi bil dovolj, minuta, sekunda. Ja, že to bi bilo dovolj. Prepričana sem, da bo dobro pazila nanj. Ja. Hvala. Resnično sem upala, da se mi ne bo treba posloviti še od zadnje osebe, ki mi pomeni vse na svetu. Jaz sem še v bistvu nesla temu pacientu lavor in krpice, da se bo umil, preoblekel. Dober večer. Ste v redu? Bolj ne, ko je. Vas kaj boli? Pa vas malo umila? Boste malo pomagali? Če boste odpeli gumb na srajci. Ne bo šlo? Bom malo pomagala. Zdaj se bova pa malo umila. Bom umrl. Ne, duša nikoli ne umre. Gledal me je s tistim iskrenim pogledom, ker v bistvu jaz nisem vedela, kaj mi on želi s tem povedati. Pa bova še malo roko umila. I woke up at your shoulder. I woke up in such a state. Takrat sem se v bistvu zavedala, da ta naš poklic biti sestra, pa ni glih tako biti sam sestra in iti v službo, ni to neko delo s premetavanjem, v bistvu, da se bi enačilo z neko industrijo, s premetavanjem nekih škatelj. V bistvu to so ljudje. Oni so tako kot mi, v bistvu neka ranljiva duša, ki ga v bistvu res lahko doleti neka huda stvar, pa tudi, če si mlad, si tega res ne moreš dejansko sploh predstavljati. Boš malo pil? Ja. Fajn. Krši. Kaj pa Nika je bila kaj tu? Ja, glih včeraj. Si jo glih zamotila. To pa škoda. No, sej. Vse se bova spoznali, ne? Ja, boste. Ti je kaj vroče? No, vsake toliko časa. Je dobro? Ja, ful dobro se naredila. Ni šoha. Mami. Lej, kjera huda punca sem spoznal. A res? Ne ga mobi. Ne. Ni šohna. Res je lepa. Lepo dekle.
Ja, kdaj se boste pa zaročila potem? Ja, kmalu, ne? Predskom star 25 let, jo bo zaročil, pa ločil, pa otroci. In potem pa jo pripelji, ne? Da jo spoznam. Sej bom. Sej še čas. Kako je pa ime? Nika. Nika. Lepo. Ja, ne. Nekje ste se pa spoznali? Enkrat smo bili na enem partiju, pa sem se opogumil, prišel do nje, pa spoznal. Minilo je 15 dni od tega, ko je bil pacient k nam hospitaliziran. Bilo je zopet jutro, ko pridem v službo. Nočne kolegice predajo službo. Seveda prvo vprašam, kako je ta mlad fant. Kako je pa s fantom? Ni najboljši, žal. Joj, se mi je zdel. Ok, hvala. Pijem kavo in grem. Hodim po hodniku, ki so zelo dolgi tam pri nas. In ko pridem do sobe, odprem vrata, pogledam pacienta, bled. Luka. Luka. Na kar jaz seveda ugotovim, da pacient ne diha. Luka. Pacient je umrl. Takrat se toliko nekih čustev v tebi zgodi, seveda to ni tvoj, ampak dejansko mi smo z njimi tam ves čas, vsak dan. In grem, letela sem po zdravnika, hitro, dejansko mrtev je, kaj moram narediti, ali sem kaj naredila narobe? Doktor, fant ne diha, ne premika se, mrtev je, kaj naj naredim, sem naredila kaj narobe? Špela, naredili smo vse, kar smo lahko. Takšno je pač življenje. Zdravniki nismo čarovniki, da bi pozdravili vsako bolezen. V svoji karieri boš doživela še mnogo takšnih in podobnih razočaranj. Ampak vsaka nova izkušnja te bo naredila le še močnejšo. In seveda tisti trenutki, ko je prišla mama, se pravi, ves ta naš nek protokol, kako oskrbimo mi umrlega. To so, ne vem, to je res, v bistvu ne morem opisati teh čustev, ki jih takrat sestra doživi, tisti trenutek. Ker to je bil sin ene mame, to je bil otrok, nečak, bil je, ne vem, stric, bratranec, ki so ga imeli drugi radi. Ne ga pokrivati. Ti si tam kot ena tuja oseba, te ljudje te ne vidijo, oni grejo prek tebe, se vržejo na te umrle, v bistvu jočejo, žal jim je. In to so ti občutki, ki jih v bistvu potem ti lahko nosiš s sabo, kot neka sestra, ki je res ves čas v pacientu in bolniku. Tudi jokamo, tudi mi znamo jokati, tudi nam je hudo. Pa čeprav to niso naši ljudje, tisti, ki jih imamo ob sebi, naši bližnji. Daj zbudi se, no. Ni res, reči, da ni res. No, daj zbudi se, no. Kaj ne naredim? Kaj ne naredim? Prosim. Prosim, ne.
Vse sem zgubila, vse razumela. Čisto vse. Špela, gremo po belo vrečo. Ja, jaz se tako čisto začudeno pogledam. Prvič sem se dejansko res srečala s tako situacijo in rečem, kakšno vrečo? Po belo vrečo greva. Ja, to je bela vreča, ki dejansko bomo vsi enkrat v njej. Bela vreča, vreča za pokojnike. Mladi ste. Prepričana sem, da ste zdravi kot riba. Tej stari, samo enkrat se živi. Kmalu boš lahko jedel svoje otroke. Ja, kdaj se boste pa zaročila potem? Predsko star 25 let, pa otroci. Mlad si še. Pred tabo je res celo življenje. Imam paket za Niko. Treba podpisati samo. Dobro. Najlepša hvala, enako, srečno. Nika, paket imaš? Draga Nika, pišem ti, ker se ti želim iskreno zahvaliti. Luka te je imel resnično rad in verjemi, da si mu polepšala njegovo življenje in zadnje dneve. Resnično upam, da se bova lahko kdaj srečali v živo, na kakšni kavici, da se ti še osebno zahvalim. Odpotovala sem v tujino, z upanjem na novi začetek, čim dlje stran od žalosti in teme. Ampak, ko se bom vrnila, se bova lahko obe, upam, da nasmejani, dobili ob skodelici dobre kave. V paketu pa ti pošiljam Lukovo kamero. Oboževal jo je. Kamorkoli je šel, je šla z njim. Na njej pa je največ tvojih videoposnetkov. Zato jo, prosim, obdrži. Snemam tiramisu. Tiramisu, to je tiramisu. Naj ti bo v lep spomin na mojega zlatega fanta. Lepo bodi in srečno, kamorkoli te bo vodila življenjska pot. Lukova mami. Nika, kaj pa je? Lukatova mami mi je poslala pismo. Zelo mi je žal, Nika. Čutim tvojo bolečino. S teboj sem, nisi sama. Veš, vsi se slej kot prej v življenju srečamo s smrtjo. Del življenja je. Ampak smrt je tudi tista, ki ima dve plati, dobro in slabo. Dobra je ta, da odreši ljudi muk in bolečine. Slaba pa, da se žal moramo posloviti.
S teboj sem. Ostali bojo vajni spomini. Mislila boš nanj. Spet se ga boš spomnila. Ampak pojdi naprej, ne obsojaj se. Uspelo ti bo. In ugotovila boš, da so spomini nekaj najbolj neprecenljivega. If you can't come with me, I'll understand. Hvala, mami. Lost in your thoughts, you must have gone so far away. What else should I've done to make you stay? Luka. Fear, the sorrow, it brings empty bottle on its way. Drunk as a fool, I start to pray. What else should I've done to make you stay? Na dan 10. januarja 2017 sem se kot ponovadi šel zjutraj v šolo. Sem bil v šoli, pridem domov. Smo z bratom kot ponovadi šla delati hrano za živali. Gremo proti silosu, tam ko je shramba za to. In medtem se mi je naredila nesreča. To je bila najhujša bolečina, kar sem doživel. Vid, kaj je bilo? Ne zaspat, ne zaspat. Vid. Brat, ko me je videl, je zavezal mi novo klico očeta, klico rešilca. Spet pomamo hitro! Ne bomo čakali rešilcev! Pojdi po nogo, zraven me bomo vzeli! Počakaj tukaj, ko pridejo rešilci, povej, da nismo mogli čakati, da smo že šli.
Kako pa ti lepa, kako pa stara. 11 mesecev bo kmalu. Lepa po mami. zrasla, a? Ti žaba. Rastem, ne? Reč. Ja, pa kako? Kaj, tati bi šla? Greš k tati? Men? Greš k stricu? Pidi k stricu. Jaz nekaj vzel. Ja, to pa ne reč. Ne, moja, to pa moja, ne. Evo. Ne? Telefon ti zvoni v glasce. Ajde, lepo se Ajde, imejte. lepo. Živijo. Čau, čau, se vidimo. Halo, Jože, videl odrezalo nogo? Pa je? Ti poznaš vrtarja na urgenci tam, v Brežicah, a ne? Poklička, reči, da prihajamo. Čez 10 minut bomo tam. Ja, bom poklical takoj. Bom na urgence poklical, če tam pa bo zrektel. Bom zrektel. Ajde, Bog, te pokličem nazaj. Ajde, Bog. Pelusu je tu kuharjal to dal. Kaj pa zvon? Če vse rdeče, sem to, da bo čim prej prišel. Povej. Na šehti? Ja, v službi sem delam, ja. Dej, brat pela sena preko noge. Zrehti zdravnike, medicinsko osebje, vse zrehti, ki ga pelaji že od Drnovga naprej pa avtocest gre. Kmalu prišel, dej zrehti, da bodo Ta prava ekipa, da zrehli, ki je vidi, je nogo odrezal. Dobro, v redu, zrehtamo, aj čau. Kaj pa to bilo? Kaj se bo zgodilo? Stani pela ve, da brez noge. Da bodo, ne vem, nazaj mu prišli, kaj svem, kaj je, da je brez noge. Ja, Bog pomagaj, ja, Kristus Bože. Zdaj, on je rekel, Pančič, da bo poklecal vse na kup. Upam, da je zrehtel. Bog, gremo domov. Ne, da bo. Bom šel jaz pol v brez. Greš se? Ja, pa stane tam poklecal. Ajde, gremo. Na urgenci, ko sem me oče pripelal, so me dali na posteljo, poslije tam, da so me rezali, so mi oblačila dali. Pa sem celo svoje podatke povedal, sem rekel, ime pa primek, pa sem rekel, zdaj grem pa spat. Vik, dober Bog, Vik, dajte mu pomagati. Vik, ne, pomagajte. Tako da bomo povedali, že da bomo nekaj Ja. Kako vam je ime? Vid Zapančič. Zdaj grem pa spat. Bil sem presenečen, da sem še to povedal, ker sem tu krvi izgubil. Tukaj se mu zavezalo noga. Tukaj je tale kamera odrezalo. S tem, da ste mu zavezali nogo, ste mu zelo pomagali. I've been losing lots of keys lately. Operacije trajajo nekje 9 ur, ne vem natančno. I don't know what that means, but maybe I'd be better off with things that can't be locked. I'm breaking out of boxes, I'm taking off these chains. Don't need your head. Jaz sem 600 not krvi izgubil, skoraj 6 litrov. Don't lock me up, don't lock me up. Pijanski manjkaj 10 minut, da bi jih moral. Don't lock me up, am I not enough for you to see me? I'm breaking
4 dneh, ko sem se zbudil, sem pač videl luč pred sabo, pa sem rekel, no zdaj grem pa z mojim pokojnim starem ateti, ne, ki je pač umrl en mesec pred tem. Ne. Ni mi bilo jasno nič, ne, vse je piskalo, vse je mešalice mi, vse me bole, vrteli se mi je skozi, čist zdravil menda. Drug dan sta pa prišli mi brat, mami pa oče gledati v bolnico, pa še od brata punca. Te nesreči se sploh nisem zavedal. Vem, da sem imel nesrečo, ne, da je nekaj se zgodilo, ampak nisem pa vedel, kaj je bilo direkt, ne, kaj se je tu v tankosti zgodilo. Vid, Vid moj, sem da si živ, vse je v redu, res, super. Brat je bil zelo vesel, da sem jaz ostal vse to, oče je itak, mami tudi. Povedali so, da pač, da bo se v redu, sem pač malo bolj drugače. Vid, a veš, kaj se je zgodilo? Vid, vse bo še dobro, boš videl. Karkoli se nam bo v življenju zgodilo, bomo dali skupaj čez. Tako tudi to zadevo, a veš. Malo bo drugače, ampak vse bomo rešili. Boš videl. It doesn't get easier the further I run. It gets harder to carry the weight of what I've done. I don't wanna run no more. Dajva, to jezo pa žalosti sebe. Dajva. Seems to me a man can do a lot of thinking when he's staring down the barrel of a gun. Spominjati sem se začel pa tu šele po enem meseci, dveh, ko sem pač te travme so se mi kar dohajale, ne. Videl sem prizore, pač sam po enem malo poboleli se. Žiga! Pomagi! Žiga! S to nesrečo so tudi prišli na te problemi, ne. To so fantomske bolečine največ. To je bolečina, recimo, ko tisti predel, ko ga nimaš, boli. In tudi, ko boli, pa ne moreš ustaviti. In pač čez dneve imam manjše bolečine. Recimo, ko se pa telo umiri, so pa večje bolečine tudi, ne. V 3 mesecih sem shodil še enkrat, ne. Drugič, jaz pravim teret, da sem drugič shodil še enkrat v življenju. In to z protezo, ne, ki mi pomeni največ na sveti. To, da vidiš, da je še upanje, ne. You're the wish in the well. You're my faithful belief. If the whole wide world was offered to me, still you'd be all I need. I'll be there for you. Super, Vid, super, vidiš, da je šlo, vidiš, da je vse dobro. I need
all I need. I need. How do I say how much you really mean when I can't find no words to speak? Just know you're all I need. You're all I need. Oh, you're all I need. Ko se ostaneš po enem mesecu izpustile, pa končno vidiš, da se raztegneš, ne, pa res, da te vse boli, ampak si vesel, da si se ustal, ne. Ker če sam ležiš poln, si jaz mislim, to ni, to je strup, ne, pa ko se ustaneš, si rečeš, končno, ne. Ko se ustaneš, naredиш korak, greš sam na WC, to je bilo zakon. Spremenili si malo, ne moreš lih ene stvari sam delati, ne. Rečeš, daj mi malo pomagi, ne. Tudi če ti težko, ampak lej, imaš ljudi zraven, ko ti ne pomagajo, oče, mami, brat tudi, ne. Povej, če rabiš pomoč, sem ti že rekla. Pa sem samo. Glej, prid sem. Sed se. Tako. Glej. To pa je ja malenkost. Izvolj, ajde. Avto lahko vozim, avtomatik mora biti vse to, da leve noge ni, ne. Zaradi tega je zelo dobro, ne. Pa tudi traktorje vozim, to predolavo moram imeti. Pač tudi tiste stvari, ko so bile počas normalne, ne, si mogel malo predelati, da bi še enkrat normalne, ne. Dobesedno sta oče in brat v tistem trenutku, kakor sta ona dva reagirala, sta mi rešila življenje, ne. Ona dva sta mi res ljudi. Izmer med najbolj pomembnejšimi ljudmi na svetu, ne. Sem videl oče Stane. Sem videl brat Žiga. Jaz sem ponosna vidova mami Tereza. Malo se objavljajo tega, tega počkadam Jaz mislim, da smo zdaj celo bolj povezani, kot smo bili prej. Ne vem, nekaj tasga sigurno skupaj poveže bolj družino. Preden se je nesreča zgodila, sem jaz mislila, da se naši otroci samo kregajo. Pol pa začutiš, kako se imajo radi, pa kako so povezani. Ja, po nesreči se z vidom razumem malo drugače, ampak še zmer, jaz mislim, da smo v zelo dobrih odnosih, še zmer se pač res dobro razumemo. It was a false sense of falling. You couldn't have given me a warning. Well, maybe I'll still escape, yeah. Moj vid je čudovit. Z eno samo besedo, on je čudovit, s tem, da nas on spodbuja, s tem, da smo tudi mi drugačni zaradi njega. Ko smo nas oče prišla, ko smo se sprehajala tam, za prvi dan je rekel, a ti ne sekiri se, jaz sem še dober. Kaj druge vedel, ne? Kak sem se otroci, nepokretni. On, na primer, ima toliko energije, pa toliko ciljev, da mi, ko smo zdravi ali pa na rekovajih, ki imamo vse, naprimer, vidimo, da naprimer, tudi nobena stvar je nemogoča.
V glavnem, on se sploh ne ukvarja s tem, da je on to bil, da nima noge, da je invalid. Zelo pozitiven je. Naprimer, da nam reče, zdaj bom pa jaz, naprimer, mami to naredil. In on to naredi, ne? Tudi če ne naredi 100%, naredi pa v tistem smislu najboljše, kar lahko naredi. In on je res čudovit. Takega otroka si lahko vsak želi, kaj ne rečem. In mi ga tudi obravnavamo, kot da je normalni človek, popoln človek, kot da mu vse ude in da mu nič ne manjka. Ponosni smo, naprimer, da je naprimer, on vzel življenje kot življenje. Ne? On je vzel tudi del svojega življenja s tem, da si je našel partnerko, ki ga je sprejela prvotno takega, kot je. Šolo naredil, mislim, dela. Zdaj je pač punca, ki zaključuje srednjo šolo, on z njo hodi na plesne vaje in on bo njen plesalec na maturancu, ker smo mi zelo ponosni. Jaz sem imela tisti predsodek, mi kot starši imamo predsodek, kakšno punco bo zdaj on imel. On ima čudovito punco, ne? Tisti je razlika, naprimer, ko mi gledamo z drugačnimi očmi. Aha, kao pa zdaj pa sam. Ne, on ne bo nikoli sam ali pa osamljen, ker je pač tak, kdo ga sprejme v kompletu. In on je celota, ne? On v smislu je celota. In naša deklica Alina je tudi celota, res je taka lušna. Si ne predstavljaš, si ne želim, da to kdaj kjer skušal in da v življenju največ vredno otroci, ne denar. Ja, ni bilo tudi enostavno za mene, mogel sem celo k psihologu hoditi, sicer to mi je ful pomagali, ampak ja, pač nekako se moraš s tem sprijazniti, ne bo pač nikoli več tako, kot je bilo, ne. Mi smo rabili okolico, mi smo rabili podpornike, mi smo rabili vsakega nekaj. Od sorodnikov do prijateljev, do čisto banalno zdravstvenih delavcev, do svetovalcev. Mi smo rabili, ampak takrat naprimer ne smeš reči, ne, mi pa ne bomo, ker ne bomo zmogli. Bomo zmogli, ampak moramo iti naprimer s ciljem, ja, skupaj bomo zmogli, ne. Tudi starš, naprimer, noben obupati, na nobeno stvar ne obupati. Jaz sem zdvignila 100.000 telefonskih klicov. 100.000, ker sem tudi rekla, naprimer, zdaj pa meni, da ne bo. Ampak jaz sem vztrajala. In jaz rečem, vsak ima cilj, naj vztraja pri svojem otroku. Nam se je splačalo. Bravo. Hvala. Vseeno dobro je ravnotežje pomembno, nič drugega. Pač pa kontrola, to je to. Otrok je otrok. Sprejmeš ga, podpiraš ga. Če nisi zraven njega, on ne bo zmagal. Nikoli ne bo zmagal. Ja, še zmeraj ne mine dan, da ne bi pomislil na to, pač. Ampak s tem se moraš sprijazniti. Ni glih najbolj enostavno, ampak čez cajt bo še lažje, upam. Nisem ponosna starš samo v vidu, ne. Sem ponosna tudi na našega Žigata, ker naprimer, brez tega podpornika brata, on ne bi bil to tudi, kar je, ne. Ker Žiga je tudi en, tako bom rekla, čudovit otrok, no. V tem življenju, prehitrem življenju, v tem tempu se bolj ukvarjate starši z otrokom, ne, in ko živimo raj tako, kot se čim bolj da, ker življenje gre prehitro naprej. In življenje se lahko spremeni v eni sekundi, ne v eni uri. In ne vemo, kaj nas čaka, ne jutri, ne čez en mesec ali čez eno leto. In se imejmo radi in se živimo danes, kako treba. Imejte se radi, pa imejte radi svoje otroke, ne glede kakšni so, kje so, kaj delajo. Podporniki moramo biti pa vsem, ne. Dej, tudi če nimaš, ne smemo si mi krojiti cilje, kaj bi moj otrok mogel biti. Oni morajo biti. Tisti, da ima on svoj cilj. To uspe. Pa uspe. Kar zdaj vem, da imam
eno nogo v grobi. Tvoja mama in oče sta umrla, ko si imel 9 let. Babica te je vzgajala do 15. leta, dokler ni umrla za rakom na krvi. Potem ti je država dodelila skrbništvo, ki se je končalo ravno takrat, ko si dopolnil 18 let. Potem si našel punco in se po dobrem letu z njo preselil v stanovanje. Ker je hodila na faks, so bile vse finance prepuščene tebi. Zato si se začel ukvarjati še s preprodajo droge, a ne? Mark, želim, da mi odgovoriš z besedami. Ja. Želim, da trdno stojiš za svojimi besedami. Ne sramuj se tega, kar je že preteklost. Sprijazniti se moraš z dejstvi, ki so že narejena. Moraš se poprijateljiti z njimi, a veš, in gledati na vse skupaj kot na eno lekcijo, ki ti je pokazala, da si naredil narobe. Ampak, poglej, čisto vsi delamo napake. Eni večje, eni manjše. Ampak važno je, da se jih zavedamo. A veš, in da jih sprejmemo in da naredimo vse, kar je v naši moči, da postanemo boljši. Da živimo tako, kot se spodobi in je prav. To, da si postal nasilen do svoje punce, je v tebi naredilo en klik. Klik, ki te je streznil in ti pokazal, spomnil, da si naredil nekaj narobe. Spomnil si se na svoje starše, spomnil si se na očeta, ki je bil večkrat nasilen in vaju je z mamo pogosto tudi pretepal, kaj ne? In spomnil si se na dan, ko je oče udaril mamo in je priletela z glavo v rob radiatorja. In potem njegova odločitev, da si vzame svoje življenje. Poglej, ko si Niko udaril in je potem čez nekaj dni umrla zaradi anevrizme, si avtomatično pomislil, da si sam kriv, da si ti kriv za njeno smrt. Poglej, tako kot je oče bil kriv za mamino smrt, ne? In podzavestno si občutil potrebo potem, da narediš isto kot je on, da si vzameš lastno življenje. Lej, vzgoja, ki nam je dodeljena v otroštvu in odnosi, s katerimi smo obkroženi, nas zaznamujejo. In mogoče je res, da je tvoj oče kriv za mamino smrt. Ampak zakaj moraš biti potem kriv tudi ti za Nikino smrt? Zdravniki so našteli dejstva, zakaj je umrla in kako je umrla. In niti eden ni okrivil tebe. Sam si se. In zdaj se moraš tega znebiti. Moraš najti tisti skrivni kotiček, ki ve, da nisi kriv. Poglobiti se moraš in najti ga moraš in iz tega splavati. In potem si zmagal. Zakaj je življenje tako kruto? Zato, da nas oblikuje v močne ljudi. Da se lahko spoprimemo z lastnimi demoni, ki jih nosimo v sebi. In ko jih enkrat premagamo, smo nepremagljivi. Zdaj, po 3 letih, sem končno zaživel na novo.
Vpisal sem se v glasbeno akademijo, ker je glasba edina, ki mi daje motivacijo, in v svoj poklic sem vložil zelo veliko časa. Dobil sem si veliko vez in zaslužil dosti denarja, da sem odprl svojo glasbeno šolo. Če rečemo, da je življenje skupek žalostnih in veselih trenutkov, ni dovolj. Življenje je veliko več. Je žarek upanja, prekletstvo časa in magija trenutkov. Moja zgodba ni pravljica, ki bi jo z veseljem govoril okoli. Ampak prav tako ni nekaj, česar bi se sramoval. Vsi delamo napake in se iz njih učimo. Skoraj vsi v nekem času življenja doživimo temo. Popolno temo, v kateri ni zvezdnega neba ali svetle lune. Je samo tema, iz katere ne vidimo izhoda. Če imaš srečo, nekje v daljavi zagledaš luč, ki ti vlije novo upanje. Ta luč so dejanja in besede najbližnjih, ki ti pomagajo, da ponovno shodiš. Tako je bilo pri meni. Nikine besede so me rešile. Mogoče so bile res samo prisluh ali blodnja, ampak so me rešile. In to je čudež, ki ga bom cenil v neskončnost. Remember there's someone who loves you. Isn't that right? And even when the walls are shaking, it'll be alright. Remember that award she gave you to tell the time. Najini prekrasni trenutki so se spremenili v še lepše spomine, ki me dan danes ohranjajo živega in mi dajo motivacijo za moje delo. Smrt je čas in čas je smrt. Ne podcenjuj časa, kajti že jutri ti lahko zmanjka tal pod nogami. Neustavljivo začneš padati, dokler ne zadaneš trdega podna. Plast zemlje te zasuje in ti vzame še zadnji dih. In potem je tema. Večna tema. Zato dokler se tvoje oči še lahko sončijo na dnevni svetlobi, uživaj v vsakem žarku. To so žarki življenja. It'll be alright. So breathe like this for now. Breathe like this for now.
Vsak ima svojo zgodbo in vsaka zgodba ima svoj čas trajanja. In ko se enkrat ustavi, ni teme, ampak svetloba. People were bracing for the end. Hell is where we're all reaching. This clash is all of our ideals, asking answers to those who have no will. I think it's better to pray.